did this happen? Če vas zanima, kaj novega v kinu, kliknite ikono kanala in se naročite. Vsak teden pripravljava izbor novosti z kinosporeda in drugih filmskih dogodkov v državi, poleg tega pa tudi kratke video ocene in video eseje. Tudi na spletni strani gledalbom.com. Pred dvema letoma so poredne mame presenetljivo navdušile in ustoličile podžanr komedijo o odraslih ženskah, ki se odločijo postaviti obveznosti na stran in prepustiti zabavi. Nadaljevanje je obralo dokaj klasično pot nadgradnje, saj se naslovnim porednim mamam pridružijo še njihove mame, ki bodo do konca filma skoraj zagotovo prekašale hčerke. Superjunak z Asgarda se vrača, a v novi izvedbi. Vajet je v roke prevzel novozelandski režiser, ki nas je navdušil z odbitima Kaj počnemo v mraku in Lov na divjaka. Po napovedniku sodeč tudi Thor ne bo klasičen stripovski film. Med odjavno špico pa ne pozabite še na dve kratki sceni, tako da počakajte do konca. Mlada avstralska fotoreporterka na dopustu v Berlinu spozna mladeniča, s katerim sta si všeč. Zvečer se znajde v njegovi posteli, zjutraj pa se prebudi sama. Zaklenjena za barikadirano stanovanje. Ugrabljena. A ti povem eno pravljico, princeski? Film režiserja Petra Bratoše, ki nas je navdušil serijo Življenje Tomaža Kajzerja, nas tokrat popelje v svet oziroma v spalnice glavnih junakov poznih 30-ih. Trije pari, več zgodb, vsi pa na točki preloma, preklopa, nove točke odraščanja. You'll have to pay to work, not sleep. Režiser kritiško priznanega dokumentarca Nisem tvoj zamorc nas tokrat vabi v Pariz leta 1844, kjer živita v izgnanstvu Karl in Jenny Marx. Ko srečata Engelsa, pa se rodi na vdihujoče prijateljstvo, ki kuje teoretične osnove prihajajoče revolucije. You want mercy? Play by the rules. Žaga se ponovno vrača, nič bolj sveža, nič drugačna. Glede na napovednik gre za podoben zaplet, razplet in vse vmes kot preteklih filmih. A če ste torej v krizi pomankanje žage, saj zadnji prišel v kina pred 7 leti, je to za vas odlična novica. '79. je neznanec z ukradenim Porschejem divjal po ulicah Beograda in se vztrajno izmikal lovkam policije. Incident je celo razburkal politično stanje, a voznika nikoli niso odkrili. In tako postanejo problemi. To je oči. Ko družino Wishbone na zabavi zlobna copornica spremeni v pošasti, jo lovijo po celem svetu in med tem srečajo resnične pošasti. Naprimer grofa Drakolo, ki se zaljubil v čerko Emo. Evropski animirani film je posnet po istoimenski knjižni uspešnici. To je vse za ta teden. Ne spreglejte kratkih video ocen instantnic tudi na spletni strani gledalabom.com.